neka dela hrvaško pivo, zmajska pivovar. Bela, ne? Če si spil, je trema kar šla, piše pa kar eno za špilje. Čuj, a veš zakaj jaz prej nobenemu ne dam pred testom pivo? Zato, ker me lahko pol drug dan kliče pa reče, da je bil pijan, ko je zvok sprobal, da sem ga okolj prinesel. Jasno, jasno, da si ga imamo, ne? Tako, zdaj pa si prvo ti povedal... Ti pa kontraefekt, ne? Ja, ja, da si pa prvo povedal, da te je všeč, tam si bil strezik še. Ja, ja. Ja, veš, še lahko kjero zašpilaš. Je pa fajn pivo, tako da hvala lepa. Ma ne, nič kala. Ker mene so pa bolečine spustile. Da pa ne vem, a zaradi piva ali zaradi muzike, nekaj je. Aha, nekaj je, ja. Ja, rukni še eno. Ja, no še. Da. Še letaj delo ti, če že daj tukaj razgrajaš. Je. Ali svire, pa zato s mene. Je rekel, prej imam trevo, čuj pa je pa prvo pivo spil, rekel, če op, da pa gremo snemat, da pa nimam več treme. Ne, ne, samo stvar, je motivira, pa močno, 5,3. Koliko ima 5,3, ti si točno vedel, kjero pivo moraš prinesti. Da v majhnih flašah je stru... Tam, da pogodi tam. Ja, ja. Ja, fajn, lej. Pol boš pa doma nadaljeval, vse, še boš doma kaj posnel. Ma nekaj bom, ja. Ja, super.